vedno mi je pa vprašanje, ne, se zato tudi, ko smo se pogovarjali o tem, pa sem rekel, zdaj, ko smo iskali termin, tako, en termin, ni drug predstav, tretji, četrti. Sem rekel, si rekla, dobro, v torek imam pa terapije, oziroma pač te pogovore, pa pridem sem, pol se mi zdel, se to boš pa čist uničena, ne. Koliko te to izčrpa, ker to mora biti pa vsem izčrpujoče. To je tako, ko bi nekdo nekoga zdravil s polaganjem rok, pa pravijo, pa gre pa v tistega, ki je roko položil, ne, pa te pa tudi se to mora tebe obremeniti, ker če te ne bi bila nesenzibilna in če ne bi bila senzibilna, ne moreš biti v tem uspešna. Če pa si senzibilen, te pa obremenijo vsi te pogovori, ali te ne. Jaz bom zase, se pravi, eno je, da tako, kakor je kakšen dan težek, ker so zgodbe težke včasih, ker imaš občutek, da nisi, da nič se tukaj, da mogoče nisi bil škodljiv, ampak da tole pa ni bilo nič, mislim, v tem umela sta šla, ure je bilo konc, bomba je padla, nisem uspel mogoče moj Bog, zdržati to, ona dva in jaz to frustracijo do naslednjič, recimo, ker taki ljudje, to imam pol v mislih, Morija, ona da sta šla zdaj domov, bam, mislim, tako, včasih, hočem reči, da ni tako, da zaklenem in pol se ne spomnim. Vendar ta dela, da bi to mene da bi jaz zdaj težko dušo imela ves čas zaradi nekih človeških zgodb in nekih usod ali pa nekih stvari, pa to nekako ne. Ker to pa je del treninga, kjer smo mi terapevti, se pravi, nismo sočutni, ni point v sočutju, ampak je v učutenju, v empatiji. Mislim, mi gremo, probamo človeka razumeti in doživljati tako, kot on doživlja, si predstavljati, kako on doživlja, da razumemo njegov pogled in potem v bistvu sem jaz zelo v razmišljanju, ko delam s človekom. Jaz torej poskušam razumeti njegovo logiko in kje je on zdaj, zakaj njega, on se tako ob tem, kar je lahko popolnoma drugače, kot bi se jaz v določeni situaciji recimo počutila. Ampak da ga vseeno razumeš, zakaj se on... Razumem, probam, se umišljam, da razumem, poskušam, vse delam v tej smeri, da ravno ne izhajam iz sebe, ampak da grem tja, kako je bilo njemu to. Včasih so to čisto hecne zadeve, mislim, ker je to genuine šok iz moje strani, recimo, nekdo, ki se počuti krivga, ker, razumeš nekaj. Pa jebote, mislim, odkje zdaj sti, ko je kriv, jezen, žal, mislim, vse, ampak kriv, daj razloži, mislim, tell me more, veš, mislim, odkje ti prihaja, kako je do tega prišlo, da... No, to je pa drug problem, ker se mi zdi, da še ima težavo, ki bi se meni zdela čist, si mislim, kaj, ne? Pa ga ne moreš odpraviti, tako, budalo, kaj lapaš, ne, ampak tell me more, pa ga res... Zato, ker je logika v zadnji. Se pravi, tako, kot nas je Zoran naučil, se pravi, vsak človek ima svojo logiko, ki je njemu logična. In na nas kot terapevtih je, da skrekamo to logiko. Se pravi, zakaj je njemu nekaj logično? Ker njemu je popolnoma logično to, kar počne. Ali pa tako, kako on gleda stvari in da se točno tako počuti in da je točno tako bilo treba narediti. To je njemu logično, vse ne dela proti sebi. Tako, kakor je v tem trenutku, tam, kjer je, z svojim pogledom, z svojim odnosom do sebe, drugih in do sveta, je to fucking logično. In pol je treba to prizmo malo obrniti, to logiko, in da jaz lahko karkoli tukaj s človekom, pač tukaj so pol, zato študiramo verjetno, pa imamo izkušnje, pač se učimo, da to lahko naredimo ali pa pomagamo, samo pomagamo človeku, da do tega pride, ampak v bistvu gre za to, da probam po njegovo
No, in to je manj, kar prihajava na to, zakaj nisem izčrpana. A ne? Jaz sem utrujena, tako kot ti po 6 urah z mano, kam bova zdaj, ja bova imela špego, ali ne imela špego. Ja, tako, ne. Pa kva ozuna, ja, prosim, to še mava. No, ne, v glavnem, ko te nekdo challenge, pa ti to nekaj, ali pa nekaj noče, kar ti bi, ali pa ne vem, nekaj, kva smo se imela, ne, ali pa, no. Seveda si utrujen, ampak ne na ta način se mi zdi, kot me ti sprašuješ. Se to mora biti pa grozno, to breme, a ne, te Pandorine skrinjice, a ne, ki jo nosiš po svetu. Ne, očitno si profesionalc, ne, da tudi to mora delno biti, ne, ker če bi bila samo empatična, bi to prenesla nas in bi to lahko tebe podrli. Pa če bi mislila, da je sočutje point mojega dela. Da je sočutje point, ni, se strinjam. Mislim, sigurno je tudi pomemben del, ampak ni pa esencialen. No, ker ta empatičen del si pa res to, kar sem ti prej povedal, to recimo anekdoto, kako smo bili na prvi delavnici, takrat se je res mi zdel, da si probala po nekih regelcih in da me sploh nisi razumela, kaj si me želel, na vsak način si me hotela v neke regelce spraviti iz knjige in tako. Ne? Na drugi je bila pa to pač iz druga pesem, bistveno večje razumevanje sem me začutil, se res videla ta profesionalna rast. Ker do vsake ekspert, se me zanimam, če smem eno vprašanje tebi. Ja, seveda. A veš, ker to, ne, da ti v bistvu freestylaš, ne, seveda ti lahko freestylaš, ko si dovolj suveren, saj jaz zdaj zase govorim, ne, valjda sem se držala by the book, mislim, ker kaj, zdaj bom jaz nekaj narobe povedala, jaz ne vem, a ne, mislim, če takole so me naučili, o moj bog, se bom napačno besedo uporabljala, kaj pa če rečem, ne vem, to namesto unga, ne, mislim, čist drugje si, nepomembnih stvareh, ne, se pravi, nimaš tega samozaupanja, da ko predajaš, ko si ti v vlogi, da ti neko znanje predajaš, rečem temu znanje ali pa neke stvari, misliš, da je point v tem, a boš prav rekel neko tujko mogoče ali pa nek koncept by the book, vse to, ne? Ko ti, ko dovolj si samozaupanje zgradiš, ko res globinsko razumeš zadeve ali pa so se ti potrdile ali pa se, ne vem, nekaj, dobiš to neko znanje in rutino, veščina postane to, potem lahko začneš freestylati. Potem se opustiš teh, bom to narobe, bom naredila narobe, bom tarada, ampak greš v to, kaj hočem jaz v bistvu ljudem povedati. Zdaj narobe rečem, pa bo zdaj, mislim, pa kaj pol, mislim. Ampak zato rabiš dozoreti tudi to, da lahko rečeš, pa kaj pol, če sem rekla narobe. Se ni point v tem. Ja, okej, on si zdaj misli kaj, da sem debil in kaj, mislim, in kdo je on zdaj, in kaj to ima to vpliv, mislim, jaz sem relativno pozno prišla do tega. Zelo, zelo pozno, ker imam nek driver, be perfect, v tem smislu, Bog nadej, da se kaj, in to je treba vse. In me še nagaja velikrat. Glede, to sem danes uporabil in pol nekaj povedal. Ja. Okay. In zdaj me zanima pri tebi. Jaz si ne predstavljam, da ti lahko trdiš, ja, zato ker sem rutiniran, pa zato ker imam toliko izkušenj, pa ker nimam 3 bajte, ampak imam zdaj že celo steno teh slik, zdaj pa jaz lahko malo freestylam, verjetno možete freestylati. Oziroma, sigurno lahko, ampak kje je freestyling v tvojem delu? A je to ravno tisti del dela s klientom in plastilinjenje, zmožnost v bistvu prilagajati output glede na to, kolikšni meri in kako vključaš predstave klienta ali kje? Sigurno delaš by the book, pa po šabloni. Ne, jaz mislim, da je v bistvu moje delo na nek način zelo podobno tvojemu delu. Zelo podobno. Zato, ker tudi ne delam ne zasnujem hiše zase, ampak jo snujem za vaju. Seveda je bistveno lažje delati za nekoga, s katerim se ujameš po nekih življenjskem stilu pa vrednotah. Ker zdaj nekdo, enkrat me tlele intervjuja ena novinarka iz RTV-ja, pa sem dal eno izjavo, tako zelo nedolžno z moje strani, rekel, da v bistvu točno to si mi povedal, kar zdaj tebi, pa sem rekel, da težko bi res delal za nekoga,
ki se zjutraj ob 9 usede in gleda cel dopoldne španske nadaljevanke. In to se je usul po meni, še pa še, a ne ljudi. Kot da je bila to neka arogantna, zviška izjava. Jaz sem pa samo rekel, da bi dejansko, ne da je karkoli s takim človekom narobe, v tem sploh ne bi sodil. Sem ni moj življenjski stil. Jaz znam delati za take, ki grejo smučati ali pa na kolo, ali pa nekaj v tem smislu. Ne. Za enega tazga pa ne, to je. In se moraš do neke mere ujeti z njim. To je. Je pa res, da tako kot pri tebi, od te prve delavnice do naslednje, pa zdaj že nekaj časa niso imeli, pa moramo spet kakšno narediti za firmo, ker so bile zmer zanimive. Pa je zdaj se malo ekipa, čeprav se niti nekaj dosti zamenjala, se je kar ista. Ne? Ja. Pa bo zanimivo, gremo naprej. Ja. Ampak jasno, ko si ti na začetku, si bolj tok. To me recimo najbolj spomne, ko sem delal pilotski izpit. In ti naletavaš tam z inštruktorjem, naletavaš kroge, rute, vse živo. Nakar pol enkrat, en dan pa reče, no zdaj zapelj tle na stran, izstop ven, no zdaj pa pej ti sam prvi krog sam. Niti ni bilo to prej napovedane, nič. In narediš samo en krog, to, kar si naredil prej že 200-krat. Vzletiš, narediš krog, greš v peteren, dol, nazaj. Ne? Ampak jasno, ti ta krog narediš, če je bilo vedno rečeno, da boš dal flape na 2/3, boš dal flape na 2/3, ne glede na to, skor kje je avion, kako leti dol, ali leti gor, ali je spiste levo, ali je desno. Zihar. In dodajaš desno nogo, ne glede na to, če te v bistvu že vleče v desno, tako ne, zelo to. Pol, ko pa ti naletiš še 100 svojih krogov, takrat pa vidiš, zdaj me veter malo nese, bom šel malo v veter, pa bom dal malo več flape, manj flape, ne bom toliko desne noge dodajal, da se bom lepo dol spustil. No, in to je taka zelo fizična, metaforična primerjava tega, kar se zgodi. Ne. In isto je pri našem delu, ko jaz pobiram v glavnem študente, zato da jih mi je tako nekako vidim najljubše, ker jih nekako lahko človek sam po plastelini v nekaj, kar misli, da je fajn in prav in se tudi trudim in čim več dati. Ja. In daš nekomu na začetku, rečeš, ok, zdaj si bil pa že toliko z mano, pa to predstavitev si slišal, pa toliko tega, pa unga, eno zelo simpel nalogo, ne? In si presenečen, da se nič ne zgodi, ne? Da je zelo tako vse šablonsko, eno neki, ne? Tega pa jasno ni več, kot ti rataš virtuoz, ali pa tako, kot smo na plesni tečaj hodili, dokler si moral korake, marum pa pač toliko korakov. Ja. Šele ko si znal več, pa kar jaz nisem nikoli te stopnje dosegel, da bi lahko pa res znotraj tistega diapazona rumbinih korakov dejansko plesal, zaplesal. Ja. Ampak kje plešeš? Jaz vidim rezultat. Ja. A veš, jaz nisem nikoli videla, kaj pomeni delati z študentom, ki šablonsko delati, kot si rekel. Jaz ne vem, kako to je. Jaz delam z virtuozom ves čas. Jaz poznam samo to, kako ti zdaj čez ritko malo, a ne, kar si, a ne, že tam. Spravo, kaj je tisti del, recimo, a veš, kje se vidi ta, kaj si ti upaš, ali pa kje si tisti, ki si sproščen, pa kaj rečeš, a je to ravno v tistih tvojih pribliskih, ki jih pol narišeš na one piltke, ali je to tekom tvojega delovnega procesa, ki si sam, pa pol razmišljaš drugače, ali kje vlečeš, ali, mislim, jaz ne vem, kje se to vidi. Jaz vidim rezultat končen, krasne hiše, pa moja je najlepša. Ampak, a veš, kje je ta, kako bi, a veš,
kje je možnost, ker jaz vem pri pilotu, tako kot si super razložil, pa si pri plesalcu dobro razložil, zase vem, kje je ta freestyle, a ne v tem smislu, kjer se ne držim by the book, kjer si rečem v redu je, mislim, zdaj le delamo to, a ne, ni važno, zdaj pusti, zdaj bi morala jaz po by the book to, ampak jebeš ti to mesto naredil naslednje, zdaj le se jaz fokusiram to, pač freestylam, a ne, imam zaupanje, da vem generalno špuro in bom pripeljala tja, ampak bom to naredila by my rules in my tempo. Zdaj, a ne, se mi zdi, da arhitektura je pa vsem, kakor sem rekla, umetnost, ampak hkrati inženirski pismo, ne, ja, koliko je tam unga, kdaj pride na vrsto? Lej, to je ta moj avstralski mentor, je enkrat dober pravo, ta Glenn Murcutt. On je pač delal in je v nekem trenutku tudi zelo slaben ratu, ker je dobil to Pritzkerjevo nagrado, kar je kot Nobelova nagrada v vseh ostalih panogah, je tle Pritzkerjeva. Ne? In pol se začnejo nate lepeti tudi razni taki, ki želijo znanega arhitekta imeti. In rekel, je prišel do njega en, ne vem kaj, že ali Kitajec ali kaj. In je rekel, daj mi nekaj narediti. Ne? Ok, kaj? Lej, tlele imam toliko in toliko hektarov tega unga, kar hočeš. Že, ampak kaj? Hišo ali galerijo, ki imaš aboriginski art ali kaj? Kar želiš. Rekel, jaz to sploh nisem mogel, ker dejansko presežek ne more, vsaj pri arhitekturi, nekako prideti sam po sebi. Vsaj tako je on to rekel, ne, zdaj lahko ne more, ne vem jaz, ampak rekel, da on posebno vedno to nekako izčrpa ali pa dobi od naročnika. In jaz moram priznati, da se v moji praksi s tem kar zelo poistovetim. Se mi zdi, da je to res. To je neka ko-kreacija. Kaj? Ko-kreacija. Ja, ali pa da ti razumeš naročnika celo v nekem segmentu, ki se naročnik niti sam ne razume, pa ga vidiš, pa ga znaš to izvleči in narediti nekaj, ker on, če ima še toliko izkušenj, pa če že 3 hiše zgradil, niti ni pričakoval, ker pol je to neka tista dodana vrednost. Ja. In to je tudi najbolj lušten del tega, ne? Stopiti iz okvirja in ne samo samega sebe, pa še njega presenetiti, pa vse, kaj to rata. A ne? In meni je blazno navdihujoče gledati, kako se neko potegnem te študente, študentke, še iz študijskih časov naprej. Recimo, zdaj mi je ful dobro bilo gledati, smo se res matrali za eno hišo. Res. Naprej pa nazaj, pa je že vse stal, pa ni več stal. Pa je to, pa ni. Jaz sem bil že resno frustriran, pa sem se že parkrat usedel, sem rekel, ok, čak, zdaj sem pa jaz čas vzel. Nič prazen list papirja, takole, vsa izhodišča, ki jih imamo, ker vemo, takole, cek. Pa je že spet, pa je bilo, pa ni bilo, pa je bilo, pa ni bilo. Pa je potlej v neki točki moja sodelavka, ne, prišla v čisto novo rešitvijo, ki je pa v hipu sedla. Vsem. In meni se rekel, ja, pa res, to je pa res dobro. Saj v ne, da une prej niso bile, ampak očitno nekaj ni rezonirati, to je pa tudi naročnikom takoj zarezonirati. Ampak je bilo spet, v naslednji seansi že spet malo nazaj, skoraj da že spet padl, ampak je uspela še toliko puša noter dati, še preden sem se jaz utegnil že spet jaz usest, ne. Saj je bil skozi tako malo, pa sem enkrat jaz malo povlekel, ker je bila ona čisto frustrirana, pa sem neko simpel streho narisal, takole bomo to uredili zdaj in to, ne. Ampak je uspela še ta puš do konca in sem videl, evo, lej, to je bila študentka, zdaj pa je ona sposobna tega puša ven spraviti, da to pravi. In to moram priznati, ne vem, to z leti pride, to mene ful navdihuje. Tako me izpolnjuje pravzaprav.
No in ko sem ti hotel reči, ravno tukaj sem to anekdoto porabil, ki je to poslala ti z BMX, pa si jaz to vrtim, pa gledam, sem rekel, lej, to je pa res top, a ne, in sem tudi tako napisal in njej in naročnikoma in zakaj mislim, da je top in ne, ta zadnja izpeljanka, ki je kazala, da bo spet padel, ampak je še toliko porilna, in potem sta tudi najprej naročnica potrdila, potem pa še celo naročnik potrdil, kar je bilo v tem primeru danem še težje. Sem rekel, lej, to je to, a ne, in to je, sem rekel, good enough, zato ker perfekcija je za luzerje. Ja, tako, bravo. Ker to je sam izgovor, da se nič ne zgodi, no in on je meni pa nazaj odgovoril, wow, res, to sem rabil, jaz to ful velikrat v to zapadem in moja partnerka zaradi tega doskrat trpi, a vi psihoterapevtske ure, ki posebej obračunavate. Ja, evo, tako. Ja, zato, super. Tako, ja. No, ampak res, ampak je pa to hiša za njiju, ker sem jo Alenki pokazal in rekla, prevelika, pa predolga, jaz tu se ne najdem. Sem rekel, lej, moraš to drugače razumeti, to ni zate, zate je nekaj drugega. Tako. Je pa za njiju in jaz ti povem še okoliščine, take in drugačne in to. In res čutim, da je za njih, ampak je to prišlo iz njih. To ni, tudi jaz verjetno ni hiša zame, pa se mi zdi, da je perfektna. Ni hiša zame. Ja, meni je bilo jasno, seveda, da ne to praviš podobnost, ali pa to neko ko-kreiranje, nekega, skozi odnos, da sploh, da sprav, da ima, če zelo poenostavljamo, tudi nek fil-ruš, da zgodbom, vsaka hiša ima zgodbo, ker izhaja iz tega, gor in dol, ampak to mi je zdaj malo bolj jasno, čisto fizično, kje se te zadeve dogajajo, zdaj, v tem smislu, pri neki rešitvi nekega problema, ki si pač upaš pomisliti, ne tako, kot piše drugo poglavje. Včasih je tako provokacija. Tako. Dajmo bano v spalnico. Podobno vse skupaj, tako je. In bo rekel, kaj si bolan? Ja. En bo samo provokacija, pa bo razmislil, en bo rekel, kakšna super ideja. Ja. Ali bo pa samo debato sprožil, ali pa debata, ki bo spet kaj prenesla. Ja, to je to. Zdaj, vaša hiša dol se imenuje, jaz sem jo kar samo iniciativno poimenoval Half-Time House. Half-Time House for a Full-Time Family. Tako, kar mi sploh nismo vedeli, ker v dokumentih je MIN. MIN je delovno ime. Ja, pa to si ti enkrat nam razložil, jaz sem velikrat citiral. Je delovno ime, vedno bilo za upravno enoto. No, tako je bilo MIN, ja. Sprav Half-Time House for a Full-Time Family. Ja. Ok, da mi razložiš to, da povej, kako si to... V bistvu je bila najprej samo Half-Time House, ker tak je bil brief. Jaz sem pa jo vprašal in ti si meni rekla, mi imamo dol 50% časa. To je bil izhodišče. Kaj pa otrok ve, kaj je na tole, če smo verili, da bo to fajn, da bo skozi tam. Da bo skozi tam. No, se to je bilo za moje vprašanje. Ne, ker pa sem ta dodatek Full-Time Family sem dodal, ker se mi zdi, da se jasno, da so neke tenzije vedno med starši pa otrokom, ampak kljub vsemu se mi zdi, da ste ena taka koherentna celota. Zato se mi je zdel pa fajn še ta del, čeprav ga še ne znam v slovenščino prevesti, ono pa še copywriterju nalogo. Ampak in kako zdaj to funkcionira? Dejansko funkcionira tako? Malo se poklopi, tako kot si čisto na začetku, jaz ne vem, smo to že snemali, govoril, kako ti je zanimivo, kako zadeve potem živijo, naredimo hišo, je proces, ne vem, gor in dol, potem pa seveda, kako vpliva v bistvu samo hiša kot taka, sprav seveda, ki si jo naredil, zdaj pa ona tam je in zdaj tebe ni več in zdaj ona tam vpliva. In seveda meni je to že zanimivo, da si to rekel, ker se ne zavedamo, da ona vpliva. Mi mislimo, da mi stanujemo v hiši, ampak ona živi, ona je organizem, ona vpliva. Jaz znam doskrat najbolj enostaven ta primer. Če mi damo nekomu kolesa v klet, ki jih bomo vsakeč po ozkih štengah gor dajati, bo bistveno manj kolesarjev, kot če ga ima prvok, pa se odpelje. Definitivno. No in to je... To si recimo z vidika funkcionalnosti, ampak ona vpliva mnogo bolj subtilno. In mislim, da je to šele prava lepota
to vrstnega delanja hiš, kot ga ti delaš. Mislim, ali pa to, s čimer se ti ukvarjaš, se verjetno ne ukvarjajo vsi arhitekti, ali pa če eni delajo tudi bloke, ali pa ne vem, kakorkoli, ali pa ne vem, štadione, pa tako naprej. Ampak tole, kar ti delaš, ne, sploh s to vrstno klientelo, ko smo prej govorili, ne, specializacija, ne, ti izgleda kao, da si specializiran, ampak v bistvu si se specializiral skozi tip ljudi, to, kar si rekel, kaj, ne, skozi, no, in isto je pri meni, skozi tip ljudi, kakšni, ne, tako, glavno, a veš, jaz sem specializiran za hiše, verjetno moš to nekje kdaj obesedati, ne, delam eno stanovanjske hiše, ali ne vem, kva že rečeš izvan, ne, ampak mi v bistvu delamo eno družinske hiše iz naravnih materialov. Ja, ampak za kakšne družine je pa zares to tisto, kar tebe potegne v projekt in kjer je ta kokreacija, tukaj imam pa jaz dovolj sit vmes, da se to prefiltrira, da na koncu se dogovorimo s takimi, ki od tega, da so na ta pravih lokacijah, da so ta pravi materiali, da imajo afiniteto do nekaj lepega, da imajo že neke življenjske izkušnje običajno, do tega, da si tudi želijo take storitve. Zdaj, jaz ne delam samo do gradbenega dovoljenja, pa bomo pa že pofušali, ker bomo. In marsikdo, ki me pokliče, to hitro razčistimo, da to ni. Pa da se full service in nekateri to želijo, nekateri pa ne. Človeček, ki so pol ti človečki, seveda zelo unikatni vsak posebej, ampak čisto po psihološko v enem klasterju, tako nekako imaš ene tip, da rečemo v tem smislu. Se pravi, neke aktivne, dost odprte, takšne. Ampak hočem reči, taki, ki so mi tudi zanimivi, pa mene navdihujejo. Seveda, zato, ker želiš kokreirati, se pravi, to. Štekam. Se pravi, hiška, kako ona čudovito vpliva, ne bom govorila samo zase, nekaj si hotel reči? Vidiš, da nisem te hotel prekiniti. Ne, hotel sem reči to, ker smo prej v ofu govorila, sem to, da cel ta podcast ima neko podmisel, osnovno misel to, da nek življenjski stil pa ljudi pa želje generirajo hišo, dizajn, zasnovo in ta hiša potem naprej generira življenjski stil nov. In moja želja je jasno, da to pripomore, da se to elevata, da se to nekako dvigne. Tako si lepo povedal prej, tako je, super si povzel. In to se tukaj definitivno dogaja v razmahu, ki je več od pričakovanega. Mi dva seveda smo šla v projekt tudi zato, ker smo vedela, da bo to fajn, ker bo šlo malo, whatever, tam nekaj na tem nivoju. Ampak v smislu, zdaj, če res samo zase govorim, pa malo se je poklopil seveda s tem, da je sin vedno bolj samostojen, in povezani, hkrati, če si v redu povezan, če si tukaj zopet v odnosu, da rečem terapevtsko in varen in tako potem se seveda tudi brez problema greš je ta približevanje brez nekih strahov, brez nekih stisk v smislu, kva bo delal z nemulske sambe in tako naprej, tega pri nas ni, ker je pač v redu, se gremo te stvari. Zame dejstvo, da zaradi tega, ker hiša funkcionira kot nek retreat, neko luko, ne vem kako ne se bolj poetično izrazim, nek otok res miru, nekega takega res skoraj poduhovnega miru, mislim, res je tam energy posebna, mislim, mi dvoje tako doživljava, jaz jo tako doživljam. Je to pomenilo, da sem jaz uspela realizirati nekaj, kar sem se dolga leta zelo trudila. In to je, da imam dovolj velik motiv, da delam mnogo manj, ker črpam za svojo dušico iz tistega prostora in širšega prostora, pa sigurno tudi morja, ampak predvsem zaradi hiše, midva te hiše ne zapustiva, midva sva praktično, ko sva 4 dni dol, midva greva redko iz hiše, razen kakšen šport in tako naprej, ne hodva v mesta,
ne potrebujeva tega, ker to funkcionira kot tako malo mesto, Ja, najno, s trgom, teraso. Ima trgec, Ja. ima paviljonček, ima terasico, vse. Čeprav je v resnici zelo malo hiše, ne. Saj v bistvu je samo pokrita terasa. Vse skupaj je zelo malo, ne, če tako, da ne človek, če posluša, Ni ko pa hiše. imamo paviljon, pa imamo to, Ja. smo dali taka pretenciozna imena, se tako sliši, kot da imamo, ne, ampak to so relativno mečke, mislim, Ja. ni Hiša važno, sploh, ja. ni bistveno, ampak v glavnem deluje tako, kot da imaš ti ful za delati tam in ful za hoditi okoli, kamorkoli greš in se lahko si zelo skupaj, zelo se umakneš, zelo je ali za druženje ali pa zelo intimna, kakor češ, a ne. Zdaj sta več dol kot 50%. Mislim, definitivno. A ne. Definitivno. Skratka, tako sploh, da je prišlo v življenju, a ne, da mislim, a ne, downside edini, če tako rečem, je res to, da jaz imam relativno ozek krog, res prijateljev ali pa prijateljic, bolj so to neke ženske, a ne, ki smo kar povezane, a ne. In preprosto sem zginila, mislim, preprosto, a ne, to so seveda bili vikendi, razni, ne vem, hribi, to in ti malo športa, malo, ne, bolj to, a ne, mene pač ni, a ne, tako zapravo se moram zelo, se je treba z mano zmeniti, da jaz pa ostanem ta petek, ne, tako kot recimo, ok, jaz lahko žrtvujem en petek za podcast, because I think it's important, ampak boli, ker to pomeni en dan manj v moji hiški. A ti razumeš, Ja, mislim ja. tako, in to je tudi, a ne, se je treba z mano zelo zmeniti, da jaz ostanem, a ne, in pa se še probam zdela, da stlačam vse stvari v te dni, ko sem jaz v Ljubljani, Ja. a ne, kjer je pa pol malo bolj intenzivno, ker je treba vse opravke, vse stvari stlačati in službo in to in vse zato, da pol jaz grem v svojo oazo miru, kjer je samo, res, zaenkrat je še tako. Zaenkrat je še tako, da to ni postalo pač še ena hiša. Ne, saj, ne vem, a bo, ne vem, kako to je s časoma, a ne, se pač verjetno navadiš, ni to več vsakič znova neki, a veš, midva še zmeraj hodiva po hiši in vsake toliko časa en reče, bem, mater, koliko pismo je dobro. A veš, Lej, ne? to je Tako res lepo slišati in res. to, kako si okoli lifestyle povedala, Ja. kaj vpliva na vaju in Ja. to, ja. Ja. Ne? In jaz si čisto predstavljam, da je to lahko tudi neka, ne vem, kakšna stara hiška ali pa ne vem, jaz ne vem, a ne, ampak za naju je to ta, vključno s celim procesom, a ne, našim, vso to zgodbo, ki jo imamo vsi, ne, če bi se usedli, pa bi v tabornem ognju si govorili zgodbe okoli, a ne, Ja. mi, a ne, Ja. kaj smo skozi dali, a ne, in kaj smo se Ja. vse zmenili in kaj je bilo vse to in oni gor in dol. To je cela zgodba, mi dva vse to nosva s sabo in je lepa. Ja. Je bila napeta, je bila to, Ne, je ampak bilo uno, ampak to je je bila vedno. lepa. Ja. In ta energija je noter. No, se to je tudi res pomembno, kakšno energijo hiša za sabo prinese Ja, skupaj. ja. Krasno. Dej, moja sva že dolga. Dejva, mogoče samo še za konec dve stvari. Eno je, prej si na začetku zelo tako retrospektivno o sebi govorila. Zdaj veš veliko več in pač iz izkušenj vsega tega. To je sicer tako zelo klišejsko vprašanje, ampak vseeno me blazno zanima ravno v tvojem primeru, kaj bi Nika danes rekla Niki pri 20-ih. Tako, a bi bil kakšen nasvet? Ker jaz zase hitro vem, da bi si rekel, da je večkrat pak, bod bolj zaveden, ne? Recimo, to bi bila moja, ja, jaz bi to rekel. Sam bolj Jaz bi si pa zaveden. rekla, da se ne se ima to resno. Aha, to bi bilo. Ne. Si se resno jemala? Ja, in pol bi seveda... Veš, tukaj si pa nismo podobni. Jaz sploh nisem resno jemal, ker se nisem jemal nikakor. Ja, jaz sem pa zelo poskrbela, če hočeš, za prezenco. Ampak on so many levels. In če je to tako zgrajeno, je to zelo trhlo. In je to skozi malo, a veš, moraš skozi mačkan
biti v preži, pa tle palčko, pa tam se pa to je treba, pa skozi je treba, pa in gor in dole. Ne? Se pravi, in ta strah pred napako, recimo, da se bo pa ena palčka, da pa navš tam, ko boš to spoliral, zrihto, in gor in dole. Ta neko preveč, a veš, da se preveč, veš, Angleži rečejo, da si toliko self-conscious, ampak v tem smislu, da se toliko zavedaš, da se toliko v bistvu na koncu ukvarjaš sam s sabo. Ampak ne in a good way, ampak v tem, da v bistvu trošiš energijo, na koncu pogledaš in trošiš energijo za stvari, ki nimajo veze z ničemer, opusti se, ni važno, ne razumem, mislim, ne jemelj se toliko resno, ljudje manj, pa kako 90% manj časa se ukvarjajo s tem, kar ti misliš okrog tebe. Ne. You're enough, z drugo besedo. V redu si. Pusti se. Breathe. Zanimivo. No, kot sem rekel, tukaj si pa pol nismo, ker tega pa jaz nikoli nisem imel in dejansko tebe tudi ne poznam iz tega obdobja, ker zdaj ali blazno dobro palčke sestavljaš, ali pa zdaj si, ker si. Zdaj, mojster palčka. Kaj? Jaz sem mojster palčka. Bla. Ampak zdaj to ni sestavljen iz palčkah, zdaj si ti, ker si. Praktično obdobje, ki te jaz globlje poznam, je to tako. Tako bi jaz rekel. Veliko sem sama s sabo in tuned in ali kako bi ti pač, če uporabljam moderno besedo, avtentično, v tem smislu sem v stiku, se ne bojim tega, palčka gor, palčka dol, mislim tako. So momenti, seveda, mislim, to so neki obrambni mehanizmi, seveda, nisem zdaj Buda. Ampak, boljš mi gre, boljš in tudi bolj živim in sem bolj zadovoljna sabo. In na nek način se mi zdi, da tudi bolj tvorna za okolico. A to pomeni, da tudi laboratorij manj uporabljaš? Kjer laboratorij? A nisi rekla, da je kopalnica tvoj laboratorij? Ja, čist, ne, pomemben. Ja, seveda. A ne, ker po moje se to malo manifestira tudi v tem. Seveda. Kjer laboratorij, se više spomniš, se ne več. No pa v drugo smer, evo, zdaj pa zelo peleš svoj life tako, da je tudi na ta pravih temeljih pa zdrav, pa se mi zdi, da tudi te zanima in uživaš v tem, kar delaš. No, saj ne, da te prej ne bi, ampak da vsaj ta trenutek si na eni poti, ki jo ne obžaluješ. Kje se pa čez 10 let vidiš? Še eno tako klišejsko vprašanje. Ja, to je že dolg vem. Nekako jaz bom 85 let stara gospa, ki čez bo... Čez 10 let pa ne boš. No, ampak bom do takrat. Ja, okej. Ampak verjetno bom delala 2 ure na mesec, jaz ne vem, ampak jaz bom tako ena taka, tako kot Irvin Jalom, recimo, ali pa mislim pač, te neki... Jaz bom modra, stara gospa, umirjena, ki mi bo res mi bo jasno, v tem smislu o meni, to, kar smo prej rekli, res mi bo. In mislim, da bom, ali bom zdaj imela prakso, ali bom tisti kotiček tam v tvoji hiški uporabljala za to, da bojo ljudje prišli, pa se bojo zares na ta način pogovarjali. Jaz mislim, da bom vedno se pogovarjala z ljudmi, tudi pri 85, pa bo to zdaj tako uradno ali ne bo, ampak tako se vidim. Se pravi, ali bojo to vnuki, ali bojo to zdaj, jaz ne vem, ampak in to na nek način, kakorkoli obrneva, počnem cel življenje, enostavno. Do it. Jaz se pač pogovarjam z ljudmi in se vedno bom. In me bo na nek način vedno zanimalo. Razlika bo v tem, da bom osvobojena v bistvu lih to neke profesije, še tistih etiket, ki so zdaj. Ki jih zdaj rabiš, recimo. Ker bom pač namena gospa v unem kavčku in pa bom čajčem, pa povej. No, tej, povej. Dobro. No, bi bila tudi igralka. Evo. Vidim, da bi ti dobro šlo. Ja, tako. Zakaj pa to ne bi bila že zdaj? Mora dozoreti.
Mislim, zakaj bi se jaz poslovila od neke, v končni fazi imam 56 let, imam še nekaj časa do penzije. Smo že stari. Ja. Rabiš slišati, ne? Zdaj. Torej, imam, mislim, sem v delovnem populaciji in je to del moje identitete in sem aktivna in zakaj bi jaz to kar nekaj, mislim, v hecu ali pa tako, ko se pogovarjam, jem šlo kar v penzijo, recimo, mislim, težko je iz hiške, včasih, pa kar ni zdaj, mislim, ampak vse to lahko malo cel en podcast ali pa odpreva in viski, se veliko ukvarjam s konceptom dela. Viski? Super, z veseljem bom pa lena. Pol bi ti moral že povedati. Mogoče. S konceptom dela, filozofijo dela v tem smislu, v bistvu, kako je to se razvilo v delo, to sem že vmes enkrat rekla, ker res se veliko kopiram s tem, kako smo iz tega, da je bilo nekoč delo rezervirano za sužnje, če hočeš, v antiki prišli danes do tega, da nas delo definira, da v bistvu skozi delo mi lahko šele počnemo tisto, kar smo, ali pa se realiziramo, mislim pa to, in do te mere, da izgorevam. Ja. Mislim, veš. Tako da to se ne grem več, se pravi na ta način. Ne bi pa zdaj jaz kar prostovoljno se nekim identitetnim momentom, pa kar sam zato, ker lahko. Mislim, zakaj? Imam profesijo, imam job, imam svojo prakso, to je super, fino. Ja. A se še potapljaš? Nisem nikamor dala opremo, letos nisem šla. Vem, da smo naredili omaro za opremo, ne vem pa, če ste spravili. Ne bom rekla ne, nisem se pa že dolgo. Ampak bom še se potapljala, definitivno. To je to recimo stvar, to je tako kot golf. Golfirata pa z miže, to pa precej. Zato, ker miža to tera ali tudi tep. Pa zdaj je meni tudi, jaz sem zdaj spet v obdobju, a veš, prej bila pač materinstvo, ne vem, študij, ne vem, gor, da sem imela sem imela veliko dela, zdaj se meni to malo sprošča in pač delam te stvari rada. In potapljanje je pa to tako, a veš, da bi jaz res lahko, zdaj pri teh najnih letih, to je treba jeti, ne vem, septembra, oktobra po Piran, je treba narediti refreshing kurs, ker nismo skozi vod, pa ne vem, te zadeve, da si ti potem, ko greš na neko potovanje, redi, brez problema, greš ali pa da se za tega kampiraš in tako naprej. Ne zdaj tisto enkrat na let iz lufta, brez, ali pa tam, da te pelejo in kamer, zato ker vidijo, da nimaš nobenih potopov. Tako da malo, pač vsaka stvar terja čas, ne moramo vseeno. Ja, sej, zdaj sem jaz malo to letenje dal na stran. Jaz si govorim, da sem ga dal na stran, čeprav vprašanje vam še kdaj leto ali ne, ker to preprosto moraš delati sam malo. To moraš biti kar resno vleten, da je to varno, drugače rata pa res nevarno in je kar problem. A potujete dosti, ki si rekel? Ne, v bistvu zelo malo, sva ogromen, nisem ogromen. Resno smo potovali in tako posebej recimo s tem, pač mož je res predan golfist in pa smo golf destinacije in tako in bilo tega kar nekaj. Zdajle ni bilo nekak motiva, ker smo pač uživamo v teli hiši. Ampak to ne doživljamo kot neko... kot hendikep. Fino je, in tam greva tja. Tako je zdaj počas mogoče, ampak sploh je pa še korona nek premik naredila tukaj, smo se kar malo odvarili, mislim, mi dva, sva čak malo, v bistvu smo imeli še nek koncept potvajanja, kako je že to bilo, tudi to še malo, tako da malo zdaj tudi bomo. Kar malo pogrešam je, zdaj sin je star 21 let, mi smo fino potvali, ker bi še manjši in tako naprej, tudi z njim potvati je bilo fajn, je bil tak otrok, mislim, da so več ali manj otroci. Fajn funkcionira na potovanjih. Bi si želela, da bi še predno on potem gre po svoje, res s svojimi družinami in tako naprej, da bi imeli še kakšno izkušnjo, mogoče, ne vem, mi 3, to zdaj seveda ne pomeni, da 3 tedne nekim Bog ne deje, ali pa 14 dni, da bi, zakaj, imamo on svoj krog ljudi in svoje, ampak
da naredimo kakšen city trip, tak kvaliteten, mogoče Ja, še saj s to kakšnim se da pa koncertom, hitro. recimo, tako je. To se zdaj bolj, to imam zdaj recimo intenzivno v planu, jih zmotivirati, če se tudi njima zdi mogoče, da je fajn, no? Da bi šli, ja, Ja, pa se te city tripi so tako fajn. Ja, ne, pa ja. tudi Ali pa veš, kakšno galerijo. že Evrope je toliko blizu, dosti Exactly. enostavno. Ja, in- ja. Ja, No, bolj sem to hotel reči. Na dlani je, ja, ne? ja. Mislim, tle smo, a lahko, prosim. Ja, ali- gremo malo, ja. Tako, ja. Super. Ej, nekaj, let's wrap it up, Ja. kar se reče. Jaz sem ti ful hvaležen, da si tole prišla. Nekaj si bila skeptična na začetku. Najbolj me je presenetil tvoj izgovor, ki si rekla, da imaš imposter sindrom. Imposter sindrom, ja. Sem rekel, kdo ti? Ja, Zakaj bi ga imela ti? To pa meni ni bilo čisto jasno. Ja. Pa nisem terapeut, tako da se nisem skušal v to uživeti, ampak sem rekel, okay, ne bom silil, ampak hvala Bogu, so vsem tole speljala. Ja, jaz sem si predstavljala, da ne bo tak bav. Kaj? Sem si predstavljala, da ne bo tak bav, da je bo ena izmed debat, ki smo jih že imeli, samo da bo pač še zraven mojster tona in slike in oči, a ne? In tako da sem zelo vesela, no, da si me povabil, tako da hvala lepa. Super, hey, thanks. Zdaj pa viski. Ja, te pa viski. En viski, prosim.